Šentlipška otroška gledališka skupina je ta vikend odprla novo slovensko amatersko gledališko sezono. Mladinci in otroci so krstno uprizorili predstavo Na vrtu, ki jo je za skupino napisala režiserka Bernarda Gašperčič. Tokrat pa mladi premiere niso imeli tradicionalno v Šentlipšu, temveč v kulturnem domu Kumst v Žitari vasi. Naša igralska skupina se imenuje Igralska skupina Šentlipš Sankt Filipen in mi smo že 11 let skupaj. Pri nas so otroci stari od 5 do 13 let in mi se imamo fajn. Otroška gledališka skupina Šentlipš je ponavadi tista, ki kot prva v novi gledališki sezoni vabi na premiero. Tako tudi letos. Že 11 let skupino ustvarja Bernarda Gašperčič, ker pa je skupina velika in tudi starostna razlika precejšna, je posebej za skupino napisala besedilo, skoraj resnično zgodbo o vrtu. Aha, gled, tu sem posel semena solate, tu kolerabo, tu bučke, tu bo zrastel korenček in tu čebula. Obljubim, da bom vsem tem semenom, ki spijo v zemljici, vsak dan prepeval, jih božal. V predstavi se gre za en vrt, kjer je enkrat se krigajo zelenjava, drugič pa škodljivci napadajo in tretjič pa zelenjava zve, da je vsak po svoje lep. Najlepši sem jaz, ker sem tako lepo oranžen. Si ti zmešan, pa trebuješ na povčala. Jaz sem najlepša. Ne, pa nisi, jaz sem lepši. Kaj pa še? Vsi vi ste ena prismojna zelenjava. Čeprav je do premiere potrebno zelo veliko vaj, saj se je treba naučiti tekst, ga razumeti, si zapomniti lastne pozicije in tudi te soigralcev, znati peti in še veliko več, so otroci in mladinci radi prihajali na vaje. Takoj ne odtihnite, vas bomo vse pa špricala z mojim sokom. Mene zelo ta skupina dopade in špilam bučko, kostime ne tek dopade, ampak prijatelji že. Solatka moja, sem že skoraj pri tebi. Jaz tudi, dobro ti. Ne, pomagajte, počet mene sluza sta polža. Korenček, bučka, čebula, kaj naj naredimo? Moramo pomagati solati. Veste kaj, spustila bom svoj sok, vi pa močno pihajte proti polževa. Pripravljeni? Zdaj, pihajte! Na vaje sem zmenšil rad, ker so bile zanimive, pa vicik, pa bolj sem se naučil novih stvari. Da mi jih ni tuj niso bolj nerfali, pa ker v Šentlipšu nimamo dvorane, smo zmijen na različnih krajih imeli vaje. Pri nas v Šentlipšu je letos nova situacija. Pri Škorjancu ne moramo igrati, ker odra ne moramo postaviti. Tam v hiši so zdaj begunci. V stari ljudski šoli v Šentlipšu tudi ne gre, ker je enostavno preveč dela za vse, ki sodelujejo pri nas v Šentlipšu. Pozdravljeno sonce, čudovito se počutim, poglejte me. No, zmečkana vašička. Jezikovno veliko novega spoznajo otroci, tudi gib na odru in seveda tudi jaz kot mama, kot zdaj mentorica v drugem letu, veliko profitiram. Predstavo si bodo šolari ljudskih šol iz bližnje okolice Žitare vasi lahko ogledali v torek dopoldne ob 10:30 in 10:30 v kulturnem domu Kumst v Žitari vasi. Treba končno jesti. Povsem skupaj dober tek.
zalivo zemljico. Aha, ampak zakaj? O, bratec, pop. Pa kaj sprašuješ tako trapasto? Lani sem te dobro opazoval in ti si delal isto, da veš, takole si zalival zemljico. Ja, ampak jaz sem zalival semena, ki sem jih posejal v zemljo, ne pa kar tako. Semena? Kakšna semena? Glej, če poseješ semena solate, iz njih čez nekaj časa zraste solata. Če poseješ semena bučke, čez čas zrastejo buče. Že razumem. Ampak bratec Pok, kje ne zdaj dobim vsa ta semena? Ej, bratec Pik, ne skrbi. Jaz sem že zdavnaj posejal semena. Glej, tu sem posejal semena solate, tu kolerabo, tu bučke, tu bo zrastel korenček in tu čebula. Obljubim, da bom vsem tem semenom, ki spijo v zemljici, vsak dan prepeval, jih božal, zalival, samo da bodo srečna in da bodo čim prej pokukala na plano. Oba bomo lepo skrbela za njen vrtiček, oba. Jaz pa bom še malo okopal tule in tule. Še dobro, da tudi deževniki rahljajo zemljo. Posočni solatki. Kakšen bučki listek bi bil tudi dober. Svetujem ti, da poskusiš solato. Je veliko mehkejša. A res, potem pa moram poskusiti, pa čeprav sem pol žbučka. Tule. Črviček, tatiček, vse bo za oba dovolj, a ne? Za oba bo hrana za celo poletje. Njam greva. Še da dovolj. Stop! Niti koraka naprej pol solata. Kaj pa ti po žbučkam? Proč! Pik, daj no. Saj se samo malo sprehajam, pretegujem. Jaz pa samo gledam, če ima solato. Res mehkejše listek od buče. Le pazita se. Dobro vaj bom opazoval. O ne! Črviček, tatiček! Niti na misel naj ti ne pride, da bi mi kaj ukradil. In gosenica kocinaka, dol z mojega vrta. Kako naj je obtožil, mi dva pa vsa ta
Nikola nič nočila. Nič nočeta? No, kar obrnita se in pojdita kam drugam. O ne, pol solata. Če si se pretegnil na hodu, se obrni in vrni nazaj k mami povževki in atu splinarju. Ti boš, bučkar, dovolj ogledovanja moje solate in moje buče. Gremo! A bi lahko vsaj malo pozdravil gospod Solatko? Jaz bi jo samo malo požam, da vidim, če je res mekejša od buče. Niti slučajno ne. Solatni listki so čisto mečkeni nežni. O ne, črviček tatiček, niti takoj tvoje lepljive padljive prste proč od zelenjave. In gosenica kocinaka, odnesi svoj kocine kam drugam. Saj samo preverjam te nedolžne listke. Sem rekel ne! Če se takoj ne odplazita, bom potrezil vse okoli vrta ječne lupine. Joj, samo teh ne, se že plazim domov. Ne, ječnih lupin. Vse pa ne preostalo. Nekaj ne pričnem pune. Tako, pa smo rešili našo solatko pred škodljivci. Počutim, poglejte me, spet sem tako lepa, moj elegantno dolgi listi. No, smečkana vašička, raj poglej mene, vidiš te obline. Pa kaj še, jaz imam letos frizuro po zadnji modi, medtem ko si ti spet enako debela kot lani. Na tebi res ni nič posebnega. Nesramnica, le čakaj, ko še malo zrastem, ti scufam so frizuro. Ti debeluhinja. Nehajte, prebudili sta me, seveda pik vaju spet posadil preblizu skupaj. Daj čebula, pricnem tvoje pekoči sok na nju, naj jokata, da bo se vse malo tiho. Dobra ideja, bučka. Prav to potrebujete, da se boste končno nehali prepirati. Prepirati, kdo je lepši. Saj je čisto jasno. Najlepši sem jaz, ker sem tako lepo oranžen. Si ti zmešan, potrebuješ nove očala, raj poglej mene. Vidiš, kako čudovito rastim, kako lepo cvetim. Jaz sem najlepša. Ne, pa nisi. Jaz sem lepši. Kaj pa še? Vsi vi ste ena prismojna zelenjava. Mene pogledajte, prekrasno okrogla sem. Da bi tebe, debeluhinja, kdo gledal? Vsi potrebujete očala. Oranžna barva je najlepša in pika. Tudi brez očal vidim, kako si nemogoč. Če takoj ne oddihnete, vas bomo vse pa špricala z mojim sokom. Takole in takole in takole. No, zdaj bo pa mir, vsaj upam. Kako je lep dan in vrt, veliko raste na njem. Lopata novoponojen, zalit ljubezni svoje.
glej! Kaj je solato? In bučka je čudna. Pa koleraba. In korenček. Edino čebula je pokončna in sveža. Bratec Pok, si včeraj mogoče pozabil zalit vrt? Nisem, mogoče si pa ti včeraj pozabil populi plevel in zrahljat zemljo, a? Nisem pozabil. Le zakaj je najna zelenjava postala tako žalostna? Jaz sem pa tako lačen, kar zdajle bi pohustal kak korenček. Je pa res tako venelo žalostno. Upam, da niso spet nadeli polži, pa gosenice ali pa črvički. Ti se pogovori z zelenjavo. Jaz pa grem pogledat, če je res ki kakšen škodljivec. Prav. No, draga moja zelenjavca, zdaj se pa resno pogovorimo. Kaj je narobe? Saj izgledate, kakor bi vas povozil traktor. Bom jaz povedala. Ni nas povozil traktor, ampak tale prismojna solata. No, počasi, koleraba. Ti debeluhinja, kaj ti govori? Pa kaj je zdaj to? Če pa ta koleraba res nemogoča. Kaj? Odkaj si prilizno na planu ti solata sta? Si samo krega z mano. Ne verjamem, da bi se solata kregala s tabo. Ja, seveda se kregata. Obe hočeta biti najlepši. Pa čeprav dobro veste, da sem jaz v svojem oranžnem kostumu najlepši, a ne Pik. Nehajte se prepirati! Prav zato, da bi se končno nehali prepirati, sem jih pa špricala z mojim sokom. Takole! Au! Ja, zato zgledate tako žalostno in uvelo. Dajte, no. V našem vrtu nočemo prepiranja. Radi si med seboj pomagajte, pa boste vsi najlepši. Z bratcem Pokom bova še naprej skrbela za vas. Vi pa veselo rastite in se zabavajte. Ojoj, jaz sem pa mislil, da so vas spet napadli škodljivci. Saj res, bratec Pok išče polže pa gosenice. Mu grem pomagat. No, ste slišali, kaj je rekel Pik? Sklenemo premirje? Ja! Vam je končno jasno, da vsak izmed nas po svoje lep, preto sem pa koristen. Bravo, zdaj na danes, Vsi jokajo se, ne bojijo, tečejo očke solzijo. Jaja čebula, jaj, jaja čebula, jaj, jaja čebula, jaj, jaja čebula, jaj. Zakuje pa zdravja polna, resnično nikoli ni bolna. Jaja čebula, jaj, jaja čebula, jaj, jaja čebula, jaja čebula, bela rdeča rumena, čebula bo sonca želena. Jaja čebula, jaja čebula, jaja čebula, No, saj si pametna in spravilna. Ampak, a je sploh kdo opazil moj oranžni kostum? Če takoj ne nehaš kovestat, pokličem strica Voluhaja in naj te požre s tvojo oranžno barvo v red. Ups, sem že tiho. Je že tiho. No, končno sem prišla do besede. Listi moji nepogledni skrivajo okrogli dom, zlastivci ali surova kolerabca je posum. Časi rastem črni zemlji, časi rastem nad kostjo, dole enkrat me poskusi, vidam, bo.
šalim. Tako pač je, veš, Bučka, ti si mi edina zelo všeč, ker tako lepo na široko rasteš. Malce ti kar zavidam. Ah, daj no. Veš, koliko dela imam s tem, da steblja rase pravo smern. Blaga tebi, ti si velika manj zahtevna, a kljub tem kar lepa. Hvala, Bučka. Poglej, kako je lepo, če se razumemo, a ne Solata. No ja, nisem še čisto prepričana, ampak nekaj je na tem. Ti, kolerava, si čudovito juhici in tudi surova si okusna, kot jaz, pohvalno nekaj. In ti, Bučka, slišala sem, da tudi tebe pripravljajo na mnogo načinov, še celo tvoje cvetove posujejo po meni. Košati solati. Jaz sem glavna to zelena, dobro zemlja posvojena. Sonce grije mi ta koža, spodvana je moja koža. Bela popuje surovo, zem okusno pravo dobro. Saj sem cenjena solata, s klorofilom še bogata. No vidiš, solata, lepa si, zdrava si, najvkusnejša si, surova. Nič čudnega, da ti pol solata obožuje. Si dobiš, Bučka, te ne pusti pri miru. Oj, pazi, solata, polža prihajata, joj! Na pomoč, naj mi kdo pomaga, moj lepi skodrani listi, moja frizura. Nehaj, pusti me pri miru. Solatka moja, kako si velika, kako zelena. Njam. In čebula je na sveču daleč proč. Pa tudi pika ni nikjer. Solatka moja, sem že skoraj pri tebi. Jaz tudi, dobro stik. Ne, pomagajte, hoče mene sluzasta polža. Korenček, Bučka, čebula, kaj naj naredimo? Moramo pomagati solati. Pomagajte, no, čisto sluzasta bom. Veste kaj, spustila bom svoj sup, vi pa močno pihajte proti polževa. Pripravljeni? Zdaj, pihajte! Počneje! O ne, sem mislil, da so skregani med sabo. Fuj! Kako smrdita čebula, greva raje na sosednji vrh. Le hitro se odsliniva. Z največje hitrostjo, brum! Jaz sem čisto ob sabo, komaj še diham. Hvala, ni zakaj. Hvala, Prosim. hvala. Hvala, rešili ste mi frizuro. Pravi prijatelji ste. Upam, da boste kaj bolj prijazna z mano. Ej, čebula, kaj bi mi brez tebe? No, se nisem samo jaz pomagala. To je pa močno pihal vsi vi. Res, še enkrat, hvala vsem. Upam, da se požrežna polža ne vrne da. Jaz tudi. Pazi, kolerava, gosilica kocinaka prihaja, proti tebi gre. In čeviček tatiček, ojej, tudi on leze proti kolerabi. Ojoj, pa res, pomagajte. Kolerava. Slasna okrogla in listi. Poslasnica, vse kocine so se mi dvignile. Kako se bo mastila? Ne boste se mastila z mano, pobarite se. Kar nabadiva. No, kaj čakamo? Združimo moči, čebula pripravljena. Sem, 1, 2, 3, pihajte vsi. Jaz še piham. Pihemo, Bučka, pihe, tvoja pljuča so večja kot moja. Ko jaz zapiham svojimi velikimi listi, bo nastal cel orkan. Pobere se, gosilica kocinaka. Izgini nesramni čeviček tatiček. Mi si pomagamo, ker smo prijatelji. Ne mogoče, to ni mogoče. Gosilica beži, 4, 5, čebiček nikar ne pridi spet. Bravo, mi smo res najbolj junaška selenjava. Iz semena sem zrastel, oranžen in prelep. Za vitaminčkom v sebi, da ne boš
pa še pol žbučka. Nič pa bože počasna nista bila. Enkrat sem me že pregnal, prepričan sem, da se je ustrašil tebe, bratec Spock. Si pa res nesramen. Mene se nihče ne ustraši, da boš vedel. Ampak nekaj se je moralo zgoditi na enem vrtu. Tudi gosenico kocina, ko sem videl, kako je bežala od tod. Čviček, takiček, je tjo, kot bi mu govorila za pedami. Le kaj je pregnalo škodljivce z najnega vrta? Bratec spi. Poglej, nejna zelenjava je postala čisto drugačna. Nekako vesela. Pojdi po skledo in lonec. Zakaj? A veš, kako odlična bo solatka in kako okusna bo zelenjavna župca. Prav, že tečem. Skuhala bova najboljšo župco. Tako zelenjavno. A imate vi radi zelenjavno župco? Povej no, solata, kaj se je dogajalo na vrtu? Takole je bilo. Prijateljstvu in miru, ko ne se složili, počelo preprečki, zlaki ne strašili, pogumna je čebula, pekoče so poljublja, v senco smo spodili, kravo ubranili. Ljuba zelenjava, to je pa lepo, da ste prijatelji. Zato ste tudi premagali polže, pa gosenice in čebičke. Bratec Spock, lepo beri zelenjavo, preden jo spet napadeš škodljivci. Sem že pošteno lačen. Ja, ti pa postavi tisti veliki lonec z vodo za župco. Prav. Torej, kaj potrebujemo za odlično zelenjavno župco? Aha, čebulo. Brez čebule ni dobre zelenjavne župce. A je to lonec za juho? Ne, daj premen. Kaj pa ta? Ja, daj pa dobro, napolni ga z vodem, postavi na škledilnik. Torej, čebula. Pa tudi brez krojenčka ni bo dobre župce, a ne? Pa menda ne misliš kladnice brez mene, zlastne buče, to pa ne gre. Ne, seveda tudi tebe bom. Kaj pa jaz? Za jujica si najpomembnejša. Pa še kolerabo, malo te bom po solati potresel. Mene vzemi in naredi najboljšo, najbolj zdravo. Seveda, solata, seveda. Ej, solata, spet se hvališ. No! A ne vidiš, da sem jaz na evo košata? Tiho, nehajte, če se boste prepirali, bo župca brez okusa. Bratec Spock, voda že vre. Koleraba in čebula, vodo vesta en, dva, tri, pa korenček in čebučka, juhica zavri, zavri. Zelenjava je zdrava,
Dovolite, da vam predstavim naš zelenjavni vrt.